Serijski državni prvaki so tako več kot upravičili vlogo favorita, saj njihova končna zmaga ni bila nikoli resnično ogrožena. Sezona je bila dolga, izmeri smo izkupiček 15 zmag in en poraz, tisti zadnji res ni štev, vsem smo končali prvi po rednem delu, lepo je zmagati, upam, da tudi prihodnje leto in še leto zatem. Poleg Slatinška so zmagovito novomeško ekipo sestavili še Neven Karković, Tile Novak in Darko Jorgič, ki se zmagoslavno poslavlja od dresa Krke. 3 leta zapored smo osvojili, pač pomagal sem klubu, kakor sem lahko, mislim, da sem zelo zadovoljni in upam, da bom tudi tako v Italiji, ko bom nadaljeval kariero. Vedno je lepo zmagati, toliko lepše, ker je to tretjič. Zelo sem vesel tudi za vse naše igralce, da so potrdili zopet, da so najboljši v Sloveniji. Upam se, da bomo to uspeli ponoviti naslednje leto, malo bo teže, saj Darko Jorgič odhaja, to je bila njegova zadnja tekma. Letos pa je v prvi slovenski namiznoteniški ligi prvič nastopala tudi druga ekipa Krke. Mladi prihajajo, odlični so, tako da drugo leto bomo računali na njih, da nam pomagajo, da mogoče zopet z njimi osvojimo naslov prvaka. Vizija in dolgoletno delo z mladimi se tako obrestujete tudi v praksi. Krona uspešnega načrtovanja pa je zagotovo dolenjski namiznoteniški center v Draganču, kjer se uri vedno več mladih upov.